Dragi prijatelji, Bog daj srečo, zdravje, ljubezni, pa srečnih pa lepih otrok. Srečnih pa lepih otrok, ki bojo pa takrat, ko bote vi srečni. No, htel sem sam snemati, pa mi mali ne dovoli skozi tu, pa me vleče, pa hoče priti gor. Samo daj zdravje, ne fantek? Ja. No, z največjim veseljem bi vam rad povedal, kdo je človek, kdo mi smo. In bi lahko to, če bi se dalo, opisal za eno besedo, posnel v enem videu, pa ne gre. Zaradi tega, ker ne gre povedati, kdo človek je, je posnetih 300 videov, kdo človek ni. In to je ena izmed zelo pomembnih zadev, da se zavedamo, kaj mi nismo. Ker to, kaj mi v resnici smo, lahko samo čutimo. Mi tega ne moreš nobenemu opisati, ne moreš mu tega orisati, ne moreš mu tega v številkah povedati, ne moreš mu tega pokazati, ne moreš mu nič. Vse, kar lahko človek zve o tem, kdo je, on čuti sam pri sebi. No in življenje je ena taka individualna zasebna stvar, ki je, katero živimo vsi ljudje. Ok. Gremo na eno zelo pomembno zadevo, s katero se človek poistoveti, nič ni narobe s tem. Narobe s tem je, da se na to zadevo naveže in reče, to sem jaz in pika. In iz tega, ko se človek naveže na neko idejo o nečem, kaj bi on naj bil, izhajajo vsi strahovi, vse bolečine, vse slabo v narekovajih oziroma so trpljenje, ki se dogaja, je samo iz enega razloga, dragi prijatelji, zato, ker se poistovetimo z nečim, kar mi v resnici nismo. Nič ni narobe, če se jaz poistovetim z vlogo očeta, nič ni narobe, če se jaz poistovetim z vlogo, pa kaj pa jaz vem, česarkoli mladega fanta, Slovenca, Kristijana, Belca, Kristijana Ronalda, bilo česa. Sploh ni pomembno. Pomembno je samo to, da vem, da jaz nisem samo to, lahko sem še nekaj drugega, lahko sem nekaj za vsem tem in lahko izkušam vse te vloge, moram se pa zavedati, da je nekaj nad mano. Ali temu rečemo Bog, ali zavest, ali zavedanje, ali narava, ali karkoli drugega, sploh ni pomembno. Nekaj je nad nami in tisto, kar je nad nami, nam določi, da se rodimo, smo v obliki človeka in umremo. In tega mi ne moremo mi tega, kako se temu reče, iti čez to, ne moremo biti močnejši od tega, ne moremo biti boljši od tega, čeprav se človek na vse pretege trudi, da bi dlje časa živel, da bi podaljšal čas življenja, v večini primerov podaljšal čas trpljenja. No in ta zadeva, katero vam hočem predstaviti, je osebnost. Nam so povedali ime, povedali so nam datum rojstva, povedali so nam državljanstvo, povedali so nam religijo, povedali so nam, kdo smo, kdo mi nismo. Imam zadnje tri primere. En taki primer je bil zadnjič, ko sem prišel enemu gospodu, ko me ni videl, še sploh ni videl, da sem poštar, pripeljem na hof, pa reče, kaj, ti si pa prej kruh prodajal, zdaj si pa postal poštar. In je bilo tako meni, nisem postal poštar, jaz samo opravljam poklic poštarja. Kak zanimivo. In potem se jaz spomnim, fuck, jaz sem včasih verjel, da jaz sem Viola, da jaz sem Mariborčan, da jaz sem, kaj te jaz vem kaj, in da je to to. In da jaz umrem za to, da sem jaz Mariborčan. Pa če bom videl kakega Ljubljančana, jaz sem Mariborčan, pa se bom z njim, ne vem, kregal, pretepal, njega poniževal, sebe poveličeval. Samo zato, da bom obranil to mojo osebnost, da bom dobil od zune potrditve, ja, Matjaž, ti si res to. Ampak kaj se potem zgodi? Potem pa se vklopi tista zavest, ki ni nič, ki je pač samo zavedanje in reče, ja, samo enkrat boš pa umr, tega se vsi zavedamo, če si priznamo ali ne, in reče, ja, enkrat boš pa umr in potem se spet osebno sklopi, oh, shit, ne, zdaj pa, oh, fuck, zdaj pa moram paziti, zdaj pa, joj, in se pojavi strah. Joj, ne smej mi on reči, da sem jaz kaj druga kot Mariborčan, ne smej mi reči, da sem jaz kaj druga kot kristijana, katoličana, kaj te zvim kaj. Jaz sem se z večino moje družine, ne bom rekel skregal, ampak oddalil od njih samo zaradi tega, ker se nisem mogel poistovetiti s to tradicijo, da sem jaz kristijan in da moram ravnati po nekih njihovih načelih.
da je treba novo osebo, ki se rodi, pač moji ženi, kar opredeliti, ti boš pa zdaj to in ti moraš verjeti v tega Boga, kateri nas kaznuje, ki nas pošlje v pekel. Ti moraš verjeti v Boga, ki nam ne daje svobodne volje, ampak nam je dal 10 pravil, po katerih se moraš ravnati. Ti moraš zdaj biti to, to, to in ob nedeljah moraš hoditi k maši, moraš se obnašati tako, moraš biti tak. What? Jaz se s tem ne morem poistovetiti, s tem se ne da se ne morem strinjati, ampak ne prebavim jaz tega, da bi nekomu, sploh pa nekomu, ki ga imam rad, govoril, ja, ti boš pa zdaj to, ti pa ne smeš biti to, kar si želiš. Sej ne, fantek, ti si lahko vse, kar hočeš, ti samo uživaj. Jaz ti bom pa naredil okolje primerno, da boš lahko užival, pa se boš že sam znajdel. Te bom naučil, da se boš znajdel. No, ja, to je tudi ena taka zelo dobra zadeva, ko ljudje otrokom vsak dan povejo po 50-krat, kaj je prav, kaj ni prav, pa ko so malo starejši, pa kar hočejo, da on kar sam zdaj začne živeti, pa se sam znajde, pa ne vem kaj. Ja, ne gre, če mu prej nisi dovolil, kako ti misliš, da bo zdaj uspelo? Ne bo. No, torej mi je rekel, da sem postal poštar in sem jaz se kar, včasih sem se jaz kar poistovetil. Opala. Sem se jaz kar poistovetil s tem, da jaz nekaj sem, pa recimo dosti ljudi se poistoveti s svojo izobrazbo, s svojim imetjem, z globokim žepom, z globino žepa, s poklicem, z kaj še, kakšni so njihovi spomini, kaj so jim drugi ljudje povedali, da so. In ljudje to tako branijo, čeprav vejo, da to ni prav, vsi vemo, da to ni prav, kako vemo, ja neprijetno se počutimo, ko moramo igrati vloge. Jaz, ko sem bil v svetu, kako se temu sploh reče, luxury, v tem višji sloj ekonomskega prebivalstva in tam jaz nisem mogel biti to, kaj nisem upal poslušati Adija Smolara pa Brendija pa govoriti, kaj te s tabo, jebate. Nisem upal govoriti, tako kak zdaj govorim, nisem bil sproščen, zakaj? Ker sem igral neko vlogo. Ja, zdaj si Matjaž, zdaj si v tem okolju, zdaj moreš ti biti to. Čeprav so me učili, da spoštuješ drugega človeka, kadar se v njegovem okolju obnašaš tako, kot se on obnaša. My ass, kako tvoje okolje. Stari, okolje je od vseh nas, srna se vse posod isto obnaša, razen ko pride na teritorij nekega plenilca, začne biti malo bolj pazljiva in se raje omakne v svoje okolje. No in to je tudi razlog, zakaj se mi ljudje raje družimo z sebi primernimi. In če se že družite z sebi primernimi, torej, če imate radi pevce ali pa glasbenike, pa se družite z glasbeniki, ne šimfati športnikov pa drugih ljudi. Če ste športniki, družite se športniki, pa ne šimfate drugih, pa jih ponižujte, pustite jih, da živijo isto strast, imajo, tako imate vi, imajo oni. In isto, ko sem jaz bil Mariborčan, sem šimfal vse ostalo. Pa kaj te ima veze, danes pač drugačen način gledam in mi sploh ni pomembno, kaj kdo je, kje se je kdo rodil, ker si tega ni sam zbral. In sploh ni pomembno, kaj kdo je. In sploh več ne šimfam onih, ne šimfam onih, ne šimfam šefov, ne šimfam ne vem koga. Pač kaki so, so, pa naj bo tak, naj tak tudi ostane. No, čakaj, kaj ti naj zdaj dam, to ti lahko dam. Ne, to je preveč ostro. To lahko imaš, to bomo vzela. Evo, recimo, en način, kako otroku narediti varno okolje. Vzameš mu ven stvari, ki so nevarne, pa mu daš tisto. Ne pa, ne, ne smeš, ne smeš. In pol človek ne upa nič v življenju narediti. In če pogledate, recimo, okoli sebe, svoje prijatelje, ljudje se bojijo vprašati, bojijo se nekaj narediti, bojijo se nekih novih zadev samo zaradi tega, ker ko so bili mladi, so jim govorili starši, ne, ne smeš, ne smeš. Treba je naučiti otroke, ok, lahko, ampak pazi na to, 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 ali pa da ti naredimo že preden se sploh sam zaveda, da mu narediš varno okolje in on se s tem si ne more nič narediti. No, ok, to je tista stvar, ko sem rekel, ok, osebnost. Postal si poštar in se ljudje kar poistovetimo s tem in postanemo navezani in pol nas to žre. Druga stvar, se spomnim, enkrat sem se pripeljal k vrtcu in je enosmerna ulica ven, jaz sem se pa not peljal, pa on mene to gleda. Tu pa se ti ne moreš voziti. Pa sem rekel, kako ne morem? Če sem pa ravno kar se pripeljal sem, mislite reči, ne smeš? Ja, ne smeš, ja. A ja, to pa je nekaj drugega. In to je spet ena stvar, dragi prijatelji, ki jo zamenjujemo na, ne bom rekel na dnevni bazi, ampak na 500-krat na dnevni bazi. Ko nam vlada, ko nam predsednik, ko nam Tito, ko nam religija, ko nam starši, ko nam kate, jaz vem, ko gremo v neko drugo okolje, nekim drugim ljudem, nekaj rečejo, ne smeš,
Ampak oni dosti krat ne rečejo, ne smeš, ampak ne moreš tega tako delati. Dosti krat, če se s kom pogovarjaš, recimo jaz sem to na dnevni bazi milijonkrat čujem, zato ker me ljudje ne razumejo, ne moreš tega tako. Danes recimo, ko je zunaj bil dež, pa toplo, sem imel kratke hlače, pa gumi škorne gor, ne moreš tega, kako ne moreš, če pa imam. Torej, ko nekdo reče, ne moreš tega tako, pomeni, da on ne verjame, da je to možno. To ne pomeni, da to ni možno, ampak on ne verjame, da je to možno in tebe prepričuje, da tudi ti začneš verjeti, da to ni možno. Dva človeka sta bila na svetu, en, ki je rekel, nemogoče je narediti salto, in en, ki sploh ni vedel, da je nemogoče narediti salto, in samo eden od teh dveh je naredil salto. Kjeri? Ja, toti, ko je verjel, da ne more narediti, je ni naredil. Oni drugi, ko ni vedel, da je ne more, da je nemogoče narediti salto, jo je naredil. Torej, njega noben ni prepričal v to, da je nekaj nemogoče. On je verjel, da je mogoče in je to izvedel. In tako je. V kar verjameš, to ustvariš. Pika. Torej, razlika med ne moreš pa ne smeš. Pazite, kaj vam drugi ljudje govorijo. Pazite, kaj vi govorite. Pazite, spomnite se, kaj so vam starši govorili, kaj ne smeš. In če ti nekdo nekaj prepove, recimo, da reče, recimo naš bog, katoliški bog, ali kako se pač reče, sploh ne vem, katoličanski, krščanski bog, reče, ne moreš, ne smeš imeti šest žena. Če greš dol v arabski svet, jih lahko imaš devet, če imaš denar. Tu nam govorijo, ne, recimo, to je bilo meni taka, aha moment v življenju, ko se sprehajam po Zadru, na Hrvaškem ob morju, po mestu, brez majice, pa noben nič ni čudno pogledal. Potem sem vas tako pogledal, kakva je teza razlika med Zadrom pa Mariborom? Zakaj v Zadru lahko hodim brez majice, v Mariboru pa ne? Ja, vse vem, kak je odgovor. Je, ker tisto je na morju, tisto je počitnice. What the fuck, stari, pa meni so celo življenje so mi počitnice. Celo življenje mi je isto kot nekomu tista 2 tedna, kaj ga ima na letu na dopustu. In sem začel v Mariboru tudi hoditi tako in so me začeli čudno gledati, zdaj pa, ko hodim brez majice, mi je pač vseeno, kaj si kdo misli, ker jih sploh ne vidim. Več tega, ker vidim v ljudeh čist nekaj drugega. Tretja zadeva pa je, zdaj pa moram dati pauze, da pogledam, kaj je tretja zadeva, imam na telefonu napisano. Evo nas spet nazaj. Tretja zadeva, ki pa nas zelo omejuje oziroma na katero smo zelo navezani, pa je naše telo. In to je ena taka iluzija, to je ena taka iluzija, na katero veliko krat nasedemo, zato ker bolj kot vsemu ostalemu človek verjame očem. Zakaj? Mi, ko slišimo, da nekaj šumi, smo malo bolj pozorni, pa začnemo z očmi gledati. In oči so tiste, ki so v preteklosti človeku so takoj videle, aha, so znale ločiti, to je nevarno, to ni nevarno, to lahko pustim, da gre mimo, pred tem moram bežati. In najprej smo slišali, opa, pa smo pogledali in smo to, kaj smo videli, temu smo verjeli. Zdaj pa, ali je to v naših genih zapisano, ali nas je to naučil, ali pa nas je življenje samo naučilo skozi, v našem življenju, torej da neka slaba izkušnja. No, ampak pač prišla je do tega, da začnemo bolj verjeti svojim očem. No, danes se jaz peljem z avtom in je Y križišče. Pred tem križiščem pa je bil špeg, ogledalo. In jaz se peljem, pa vidim moj avto not, pa rečem, o, glej mene, pa tu. Joj, Matjaž, le kaj ti, mi to celo življenje delamo. Mi, ko vidimo v ogledalo naš avto, to nismo mi. Mi smo tisti, ki noter sedimo, pa avto vozimo, ampak dosti krat rečemo, o, glej mene. Ali pa recimo, ko je Google Map prišel ven, pa si šel iskat, pa si se slučajno verjetno najdel pred svojo hišo, gli v avto, o, glej mene. No, in to, kar mi v ogledalo vidimo, to nismo mi. Isto je, ko se mi goli postavimo pred ogledalo, pa rečemo, to sem jaz. Ne, nismo. Mi smo tisti, ki to vozi. Nismo mi to, kaj vidimo. In to je zelo, zelo, zelo pomembno. Zato je tudi meditiranje tako zelo priporočeno iz strani dan danes znanstvenikov celo, ker takrat, ko ti zapreš oči, pozabiš, da si telo in postaneš neomejeno bitje, postaneš tvoja domišljija, postaneš tvoji spomini, postaneš tvoja domišljija, postaneš, nekateri rečejo, zavest. No in zadnjič sem prebral ful dobro definicijo meditacije, to je, da se družiš s svojo dušo, torej zapreš oči in pač to, kaj čutiš, vidiš, družiš se samim sabo. Nenavezano na to, da gledaš ti, da si telo, nenavezano na tvojo osebnost, nenavezano na nekaj. Kaj pomeni navezano? Navezano pomeni, da ti misliš, da to si in te je strah, da boš to zgubil. To pomeni navezano.
ko reče ljudje, joj, on je tako navezan na svojega atija, pa drugi reče, joj, kako lepo, joj. No, jaz kaj ošpice dobim, to nič ni lepega. Navezanost je lepa do neke mere, ko ti njo kontroliraš. Res je lep občutek, ko si na nekoga navezan. Res je, da se navezanost, recimo jaz sem zdaj navezan na tega malega fačeka in ko sem jaz na njega navezan, bom bil pripravljen narediti nekaj, kar ne bi naredil. Recimo, če sem že res utrujen, da imam zlamano nogo, jaz bom še vedno dobil dovolj moči, da če bo treba njega rešiti, ga bom dvignil pa ga bom nesel na varno. In to je recimo dobra stran navezanosti. Ko pa tebe navezanost vzame v kremplje, oziroma ko se preveč poistovetiš s to navezanostjo, zato ker čisto vsi reki, mislim, stari ljudje so govorili, zdrava mera je najbolj pametna, oziroma najbolj zdrava. Zdrava mera se že sama po sebi tako reče. No, in zato je treba vedeti, da ni navezanost samo dobra, ampak je tudi zelo, zelo, zelo lahko slaba, ker ko si ti preveč navezan na nekoga, te je preveč strah za tistega. No in te vrste navezanosti pa je pizdarija, ker ko je tebe strah za otroka, joj, pazi, joj, ne, joj, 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 joj. In kaj mislite, kako bo otrok ravnal samim sabo, če jaz z njim ravnam, pazi, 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 pazi. Jaz mu v bistvu govorim, nesposoben si, nesposoben si, nesposoben si. Če mu pa po drugi strani reče, zmore, samo probaj to tak pa tak narediti, ali pa probaj nekaj, probaj najti, da bo šlo, ajde, stisni, stopi gor zadnjič, mali je star 10 mesecev in je plezal na kavč, pa se je mantral, mantral, pa se rekel, ajde, še malo stisni, pa sem mu tako malo ritko samo gor dvignil, pa je uspel. In s tem sporočilom, ko ga motiviraš, ko ga opolnomočiš, pa mu poveš, sposoben si in kaj mislite, kaj bo otrok pri 3, 5, 7, 10, 30, 50, 60 letih misli o samem sebi. Zmorem, zdaj, če nekaj ta trenutek ne gre, še ne pomeni, da to ne mogoče. Zmorem, pa začne iskati poti, pa se začne prebijati. In prej ali slej bo človeku uspelo. Zdaj pa, če res imate radi tega otroka, mu ne boste iz njega delali invalida, ampak boste iz njega delali močno osebnost. Ker kdaj, jaz lahko iz svoje izkušnje povem, pa vsi, ki ste starši, boste to razumeli. Kdaj je starš najbolj srečen? Ko vidi svojega otroka srečnega, ko vidi svojega otroka samostojnega, ko vidi svojega otroka, da zna uživati v bilo kakšni stvari. Ali je to? Jaz sem gledal moje starše. Moji starši niti približno niso športniki. Ampak, ko sem šel prvič s biciklom, mislim, da sem bil star 18 let, ko sem šel prvič s biciklom na morje, moj foter je bil tako srečen, ker je videl, kako jaz uživam v kolesarjenju. Ko sta prišla moj foter pa moja mati na fuzbal tekmo, čeprav nikoli nič ni bilo z mene na fuzbalu, ona bila tako srečna, ker sta videla, kako jaz tam uživam, pa se segrevam, pa lečem, pa lečem, pa tekam po igrišču, pa si dajem petke s prijatelji. Ona sta bila srečna, čeprav sama tega ne delata. In to je tista prvinska ljubezen, oziroma brezpogojna ljubezen, ko ti otroka sprejemaš na vseh ravneh. In največji problem nastane, ko mi hočemo otroku dobro, v bistvu pa mu delamo slabo. Ker če mu ti hočeš dobro, mu moraš dati moč, naučiti ga moraš, da se bo znajdel v življenju, naučiti ga moraš, da bo živel v življenju. In vsi ljudje, vštevši z mano, ki nismo bili deležni take vrste vzgoje, da so nas opolnomočili. Vsake toliko se zgodi kaki človek, recimo jaz sem bil z električarom, ki me je to naučil, pa enega trenera sem še imel, ki me je tudi tega naučil, ko je rekel, pa kaj je s tabo, Matjaž, pa ti si sposoben, pa če, pa kaj, pa samo to, pa to, pa to, pa to treniraj, pa bo šlo. In sem začel to trenirati, tu pa je šlo. Glede plavanja, recimo je bilo to. No, in vsi tisti, ki nismo imeli, ne bom rekel, zdaj sreče, nesreče, kakorkoli, da so nas vzgajali na način, da so nam dajali moč, ne da so nam jo odzemali, imamo zdaj priložnost, da se to sami naučimo. Jaz sem se vse sam naučil, gledal sem ljudi, ki so uspešni, gledal sem ljudi, ki so močni, gledal sem ljudi, ki se znajdejo, gledal sem ljudi, ki delajo to, kar sem si jaz želel, da bi jaz delal. In ko sem videl, da on jim gre, sem jih vprašal, kako ti to delaš? Če vi vprašate nekoga, ki zna nekaj delati, pa uživa v tem,
nič vam ne bo kasiral, nič ne bo hotel od vas, on bo najbolj srečen, da vam bo lahko povedal, ja, tako to gre, pa si bo vzel čas za vas, pa vam bo dal lekcije, kako lahko priješ do nečesa. Ker če ti hočeš znati salto narediti, ti se moraš najprej odriniti, pol moraš se znati zavrteti, moraš vedeti, kako se skrčiti, daj se odpreti. Moraš zaupati samemu sebi, moraš vedeti, kako trenirati, kako začeti, kaj so tiste vaje, ki jih moraš na začetku narediti. Recimo, ko se učiš stojo delati, se najprej na steno gor daš, samo dviguješ noge, ne vem kaj. Največji problem pa je, ko mi gledamo recimo vrhunskega športnika, pa si želimo biti tudi tak vrhunski kot on, in mi, oh, gled, on salto naredi, in greš, pa se vržeš, pa se zlamaš, padeš na hrbet, ne vem kam, pa rečeš, to ne gre, to ni za mene. Ne, treba iti korak po korak in treba najti pravega človeka, ki to zna in ko tebe nekaj zanima. Jaz, ko sem začel furati downhill, mislim downhill pač, ko sem začel furati tudi mountain bike, naenkrat sem se znašel v družbi ljudi in brez, da sem kogarkoli kaj vprašal, sem se samo pred njimi pelo, pa me on je rekel, to moš pazi, to naredi, tak naredi, tak se sedeš, naredi, to naredi, to naredi, to naredi. In jaz isto delam, ko vidim koga plavati, pa se muči, pa mu samo povem, gled, to spremeni, tak, to, tak, tup in gre. Ker je, vse je ta hudo preprosto, ko enkrat znaš, da to crkneš. Samo problem je, ko mi ne znamo, pa mislimo, da to ni za nas. Torej, jakoj ljubček! Treba je biti zelo pozoren, dragi prijatelji, na kaj se navežemo, s čim se poistovetimo, pa še bolj pomembno, pridi. Pa še bolj pomembno je, kako dolgo se mi držimo te osebnosti. Ker dosti krat se nam zdi, ker zakaj pa se mi držimo te osebnosti? Fantek, glej se. Še ti te naredi. No. No, zakaj pa se mi sploh poistovetimo z neko osebnostjo? Nam so rekli, gle Matjaž, meni so govorili, Matjaž, denara ni. In ko sem jaz hodil po svetu, bil moj fokus, denarja ni. In kaj sem jaz videl? Jaz nisem videl denara. Jaz sem se posled videl pomankanje denara. Potem sem bil z drugimi ljudmi, ki so govorili, Matjaž, denar leži na cesti. In naenkrat sem v vseh videl neke stranke. Fak, to tem lahko to prodal. Nekdo mi je rekel, Matjaž, to ne gre. In to sem jaz vse posod videl. Ko mi je nekdo rekel, ko sem si odločil, da sem jaz kupil novi avto, pa sem rekel, okej, zdaj sem pa kupil kombija, recimo. In sem naenkrat same kombije videl. Zakaj? Ker sem vse ostavil iz klopu. In isto je to. Ko ti v nekaj verjameš, dobivaš ti dokaze za to. In ko ti dobivaš dokaze za to, samo res, ful je kombijo na cesti. Ti začneš verjeti temu, da je ful kombijo na cesti. Ko vidiš, ko ti nekdo govori, ni denara in ti začneš se družiti z ljudmi, ki nimajo denara, vidiš v vsem, da ni denara in naenkrat rečeš, oh fuck, samo res ni denara in še bolj začneš temu verjeti. In zato je tak težka sprememba, zato ker ti verjameš nekaj, potem še dobiš dokaze za to in potem duplo verjameš. Zdaj pa, če ti hočeš verjeti v nekaj novega, moreš najprej vse to zbrisati pa iti fokus na nekam drugam. Res je, da mnogi učijo, recimo sploh ta zakon privlačnosti, pa ne vem kaj, da daš samo fokus na tisto novo, pa bo to takoj prišlo. Res je, takoj bo prišlo, samo navada, tista osebnost se še bo tisočkrat zbudila in takrat bo treba bolj kot iz navade delovati iz pameti. Reči, čakaj, ne, zase pa se moram spomniti, kaj so meni rekli, da ni denara? Če pa je denar, čakaj, kaj je zdaj res? Ne vem, okej, ob čem se boljše počutim? Ob tem, da je denar, recimo, če se zdaj o denarju pogovarjam, ali pa ljubezni, ali pa imam dosti ljudi, ki govorijo, poznam dosti ljudi, ki govorijo, ni pravega partnerja. Kak ni stari pravega partnerja, jaz niko nisem bil sam. Kak je to možno? Nekdo je skozi sam, nekdo pa nikoli sam. Kak je to možno? No in potem se ti lahko sam, ali boš igral vlogo žrtve, pa še ko jo ni, ali pa ja je, samo zdaj pa kako pa to najti? Ja, glej, vprašaj nekoga, ki je srečen v svoji zvezi, ali pa nekoga, ki menjava partner, ali pa nekoga, ki nikoli ni samski, ali pa kaj pa jaz vem, ali pa če te zanima imeti denar, vprašaj tistega, ki ima denar, kako priti do denara. Mene o tem ne spraševati, kako priti do denara, zato ker nijam te potrebe, da bi ga imel ogromno, imam pa ga toliko, da sem čisto srečen pa zadovoljen in to je to.
Glede drugih stvari pa brez problema. Ali pa mene ne spraševati o tem, kako se angliško nekaj prevede. Kaj te jaz vem, vpraši nekoga, ki zna. In dosti krat, ko mene nekdo hoče nekaj vprašati, enkrat so me spraševali celo, ali naj proda hišo, ne, sem rekel, jaz vem, jaz nisem toti agent. Potem so me vprašali, kaj ne naredim v zvezi s tem. Pojma nimam, jaz nisem to, kaj te jaz vem. Jaz vem samo, kako se osvoboditi nekih misli, kako se osvoboditi strahov, kako biti zadovoljen z malim, kako biti zadovoljen s tem, kar nam je narava sama po sebi dala, vse ostalo pa je za mene bonus. O tem ti lahko govorim ure in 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 dneve. O nekih drugih stvareh, ki pa meni niso pomembne, pa bolj malo vem in me tudi ne zanimajo. Ker imam izkušnjo tega, imam izkušnjo, ko sem imel puno denarja, pa sem bil nesrečen, pa imam izkušnjo, ko sem imel puno denarja, pa sem bil srečen, pa imam zdaj izkušnjo, ko imam čisto dovolj denarja, pa še malo prek, pa sem ful srečen, pa imam izkušnjo, ko nisem imel čisto nič denarja, pa sem bil srečen. In na koncu sem ugotovil, da denar sploh nima nobene veze z mojo srečo. Moja sreča ima veze samo z mojim pogledom na življenje. Ali sem hvaležen za vse to, kaj imam, za vodo, za oči, za telo, za prijatelje, za kar te jaz vem kaj, ali nisem. Samo to je tisto, kar mene osrečuje. In ko sem enkrat prišel do te stopnje, da se zavedam, da sem jaz odgovoren za mojo srečo, da ni neka zunanja zadeva odgovorna za mojo srečo, mi je vse ostalo postalo tako plehko, tako površinsko, in mi je najbolj pomembno to, da znam v vsem videti dobro in ko imam ful denarja, sem ful vesel, ko nimam denarja, sem še vedno isto vesel, zato ker vem, da je to samo priložnost, da se naučim na nek drugačen način prilagajati. Ko sem se odločil, da bom nekaj časa samski, spet sem bil ful vesel, ker sem končno bil malo sam, pa sem se naučil sam živeti. Potem, ko sem dobil partnerja, sem tisto, kar sem se prej naučil kot sam, prenesel v partnersko zvezo in to nadgradil. Zdaj, pač dvakrat mi ni uspelo po tistem, kaj sem bil sam, zdaj pa ta trenutek pa mi zelo dobro uspeva, se meni se tako zdi, pa tudi počutim se tako, pa ne samo jaz in mi je ful fajn. Jaz sem končal zdaj. No, kaj sem, ta video danes je, point tega videa danes je ta, da fajn je, ko dostikrat rečejo, dovoli si občutiti čustvo, dovoli si čutiti, ampak ne se preveč navezati na to. To je tako pomembno. Dovoli si doživeti neko osebnost, zgradi si neko osebnost, ampak vedi, ko bo star 40, 45, ko se ti bo nekaj zmes zgodilo, vedi, da ti nisi ta osebnost, ki si jo zgradil, končna osebnost, da se ta osebnost lahko spremeni, lahko umre, lahko postaneš nekdo drug, ker jaz recimo v mojem življenju sem bil največji prostak pa kmet, ker sem se obnašal res kot največji kmet. Smešno mi je, ko se spomnim. Pa zdaj, ko sem v isti koži, z istim zavedanjem, samo osebnost je druga. Čeprav mnogi mislijo, da je ista, samo ni. Tisti, ko mislijo, da je ista, so me samo spoznali v istih situacijah, v drugačnih situacijah še me sploh niso srečali. Tako da, osebnost, dragi prijatelji, je zelo zasebna stvar in osebnost je zelo lepa stvar, ampak zelo hitro. To je isto kot štrik, isto kot voda, isto kot nož, isto kot roka. Če jo stisneš v pest, lahko dela škodo, če jo razpreš v dlan, lahko dela zelo dobro. Štrik je lahko smrt, se lahko besiš, te nekaj zahakla, pa te zadrgne, lahko pa te reši, da se nekje držiš, če visiš. Nož recimo ali pa vodo, vodi se lahko vtopiš, lahko pa iz nekega mosta ali pa kaj te z višine padeš v vodo, pa te reši. Ali pa da si žen, pa spiješ, pa te reši. Nož isto, lahko vrežeš rožo, pa daš prijateljici ali pa nekaj vrežeš, pa se naješ, partnerki, ne prijateljici, ali pa tudi ljubici, se vseeno, pač kaki ste. Sploh ni pomembno, ker ni pomembno. No, nož lahko dela dobro, lahko dela slabo. Policija, recimo, ko jo gledaš, lahko je ful slaba, ko te ustavi na cesti, pa nisi pripasan, lahko pa ful dobra, ko jo rabiš, pa pridejo, pa rešijo zadevo namesto tebe. Tako je isto osebnost, tako je isto navezanost, tako je isto ljubezen, tako je isto vse, kar obstaja. Vse to, kar mi zaznavamo z našimi čutili, vse ima enega ali pa drugi pomen. In kadar si mi izberemo tisti pomen, joj, to pa je slabo, se bomo slabo počutili, pika, amen. Kurčlus, ko rečemo, to pa je za nekaj dobro, čeprav ne veš, zakaj je dobro, poglej prejšnjih 300 videov ali pa beri neke knjige drugih ljudi, glej druge videe, vse sploh ni pomembno, poglej še samo drugo perspektivo in ko vidiš, da ko rečeš, to pa je za nekaj dobro, se počutiš dobro. In spet,
kam ti je fokus obrnjen, ali vidiš nečem slabo, ali vidiš nečem dobro, tako se počutiš in kako se počutiš, tako si napred sam sebi daješ dokaze. Ko rečeš, je denar ali pa ni denarja, roka, pika, gotovo, servus, adijo. Lepo se imejte, dragi prijatelji, z Bogom.